Pozdravljeni. Današnji čas je velika priložnost za spremembo. Soočamo se s trenjem, ki ga neposredno gledamo dnevno pred očmi. Je znak izrazite napetosti in vrenja, ki išče pot k preobrazbi. Na nas je, kako reguliramo to energijo, kako jo izkoristimo za pogled vase in se postavimo na nove temelje. Bistvena je učinkovita praksa. Aktualne razmere so zapletene, kadar se pasivno postopa ali čaka, da bo minilo. Izziv je izstopiti iz pozicije problema in vstopiti v stanje rešitve, seveda v praksi. Da pa praktičen pristop prebije v novo delovanje, je potrebna podlaga. To je osvojitev novega znanja za ta čas, nove veščine in novega načina spreminjanja. Sem Robi Lavin, vodim seminarje, projekte in svetovanja 22 leto. Pri vstopu v leto 2022 sem pripravil nov program Preboj. Zavodom za celostni razvoj Anima Mundi pomagamo posameznikom, podjetjem in lokalni skupnosti na področju analize zdravja bivanja, prostorskega načrtovanja, izobraževanja, turističnih programov, zdravljenja prostora in coachinga. V aktualnem času je naše poslanstvo pomagati z osveščanjem in posebnimi programi za reševanje krize in povezovanje z naravo. Geomantija obravnava aktualne razmere z analizo biopolja, okolja, stanjem življenjske energije Zemlje in našo zavestjo našega načina življenja. Ta je navzoča po prostoru povsod. Zavest je stanje duha, je del skupne planetarne zavesti. Narava nas vabi k sodelovanju in prizemljevanju. Vabilo Zemlje za samozdravljenje je tako izrazito, da ga je težko preslišati. Oziroma se ga sliši v obliki opozoril, ki jih opažamo zmeri bolj neposredno kot ekološke, zdravstvene in eksistencialne prelomnice tega časa. Kaj narediti, da smo usklajeni z Zemljo in sabo, je kardinalno vprašanje. S tem smo na poti izstopa iz problema, ki je naš skupen problem. Prevzemanje osebne odgovornosti je vodilo. Pot k zdravju v geomantiji obravnavamo celostno. To pomeni, da je pot k zdravju telesa, pot k zdravju duha. Zdrav duh v zdravem telesu. Vaditi zdrav način življenja je stanje rešitve. Vabilo za nov seminar geomantije je tu. Holistični seminar Preboj prične 21. decembra 2021 letos. Namenjen je za zdravje, osebno preobrazbo in učinkovitost. Zasnovanje na osnovi preizkušenega modela celostnega pristopa preobrazbe iz prakse seminarjev pri skrbi za zdravje, povezovanje z naravo, reševanjem krize, ustvarjanjem novega načina življenja z Zemljo in postavljanjem na nove temelje delovanja v delu, domu bivanja, odnosu do sebe in sveta. Seminar je za tiste, ki konkretno hočejo narediti premike in preboje v svojem življenju na novo. Seminar ni za tiste, ki so za instant rešitve. Potrebna je vadba, novo usposabljanje in uživanje v novem. Mentorsko vas vodim v izobraževanju seminarja z predavanji, vajami in coachingom. V živo bomo na delavnici v parku Škocjanske jame doživeli sproščanje in doživljanje poglobljenega učenja v naravi. Seminar je namenjen za osebni in skupni preboj, ki nam je namenjen pri prehodu v nov ciklus.
Seminar traja od 21. decembra 2021 do 21. marca 2022. Skupaj bomo z online programom v ritmu, ki nas bogati in izpopolnjuje do cilja. To je preboj. Za zanesljivost tega rezultata zagotavljam kot mentor. Število mest je omejeno, prijave na info@geomantija.si. Želim vam polno novih spoznanj, novega učenja, novega in uspehov pri prehodih, ki nas vse čakajo po zastavljenih ciklih.